Dobrodošli! Upam, da ste komaj čakali, da se spet vidimo in da skupaj slavimo Boga, ki je tega vreden. Zato vas vabim, da se nam pridružite v pesmi in razmišljajte o Božji dobroti, ki je bila z nami tudi v preteklem tednu. Čujmo klic kraljestva, uprimo v kralja oči, pesem ta v naših srcih, ko daritev zazveni. Naš Bog milosti poln je odkupil vse, ki v Jezusa zaupajo. Kralj nebeški, slišimo tvoj klic, ti sledimo, upanje prinašamo, polni vneme in moči oznanjamo. Rešitev v imenu Jezus je. Čujmo klic kraljestva, bodimo otroci luči, z milostjo in ponižnostjo vdano hodimo in ravnajmo pravično, ljubimo, kar je prav, da sijal bo Jezus skozi nas. Kralj nebeški, slišimo tvoj klic, ti sledimo, upanje prinašamo, polni vneme in moči oznanjajmo. Rešitev v imenu Jezus je. Čujmo klic kraljestva, zgubljenim oznanimo zmagoslavno moč križa in sočutnost Boga. Nosimo vest, spravi miru, upanju, da vsi narodi ga sprejmejo. Kralj nebeški, slišimo tvoj klic, ti sledimo, upanje prinašamo, polni vneme in moči oznanjajmo. Rešitev v imenu Jezus je. Kralj nebeški, kralj nebeški, slišimo tvoj klic, ti sledimo, upanje prinašamo, polni vneme in moči oznanjajmo. Rešitev v imenu Jezus je. Rešitev v imenu Jezus je. Verjamem, da je za vami lep teden in da ste vsaj eni osebi povedali, da jo imate radi. Božjo ljubezen lahko praznujemo vsak dan, saj je neskončna in kot smo slišali v prejšnjem bogoslužju, nas zasleduje. Kako je zasledovala Andreja, nam bo danes povedal v svojem pričevanju. Rad bi vam povedal svojo življenjsko zgodbo. Sam sem bil vzgojen v družini, katera ni poznala ljubezni. Vse sem poznal samo kot pogojno ljubezen. Za ljubezen moraš nekaj storiti. In vedno, če si želel, da si ljubljen, si se moral ali zlagati, ali pa narediti nekaj takega, kar ti sploh nič ni pomenilo. In pri 16, ko sem zgubil očeta, sem zgubil to integriteto, ta, kdo sem jaz in kaj mi pomeni vse. Prijatelji so mi veliko pomenili. V srednji šoli, malo za malo, da sem naredil šolo. In potem vedno delal in pri 20, ko sem spoznal svojo bodočo ženo, sem si mislil, sem gledal v ženi in sem rekel, no, je nekaj drugačnega, lahko je mama. Mogoče pa bo to prineslo ljubezen, srečo. 5 letih življenja in 2 otrokoma sva veliko se probala pogovarjati, vendar te pogovori niso bili v pravi smeri. Veliko je bilo napačnega govorjenja in tudi
Moja dva otroka sta to zaznala. Bila sva na tem, da skoraj prekineva našo zakonsko življenje. Bil sem globoko razočaran. Ni bilo tega spoznanja ljubezni. Moja praznina je bila globja in globja. Nisem mogel biti oče. Nisem mogel biti mož. Spraševal sem se, kaj je res prava ljubezen. Potem pa nekega dne pride fant, poln radosti, veselja in mi začne govoriti o Jezusu. In ko sem videl, da nima alkohola, ni v drogah, sem si rekel, to pa je nekaj drugačnega. Sam sem rekel, kaj je to? In potem me vpraša ta prijatelj, ali želiš predati svoje življenje Jezusu? In v tistem momentu sem rekel, da, želel bi. Vprašal me je, ali želiš, da molim s tabo? Daj, prosim. In ko sem molil in sem predal svoje življenje in priznal grehe in sem zaznal njegovo ljubezen, od glave do pete, poln radosti, mravljincev, kot še nikoli. In sem rekel, wow, Jezus, ti si živ. In potem mi je dal Sveto pismo in začel sem ga brati. In skozi to spoznanje v 6 mesecih sem rekel, jaz želim svoje življenje dati popolnoma na resnico. In sem to želel predati ženi. Zaradi teh 5 let skupnega življenja sem naredil veliko napak. Zaradi takih se veliko ločuje. In sem rekel, Bog, dam ti obljubo. Če bo žena me sprejela, potem vem, da bo ona sama tebe spoznala in otroke in da bojo vsi odrešeni. Če pa ne, grem do Jeruzalema in oznanjam tvoje veliko ime. Bil sem popolnoma vzhičen zaradi tega, ker sem vedel, da ima Bog plan zame. Vendar, ko je žena to slišala, je bila popolnoma presenečena. Še zdaj se spomnim, 3 dni sem čakal na ta odgovor. Ampak rekla je, ja, želim še živeti s tabo. Bila je to odločitev, ki je prinesla rezultate. Sam sem bil popolnoma predajan, da se vsak dan želim z Jezusom predati in živeti in to kazati v vsakem trenutku. In žena, verjamem, da je videla te spremembe, kajti po 3 letih in pol tudi sama je spoznala Jezusa. In potem je prišel 3. otrok v popolni krščanski ljubezni. Tako zdaj živimo vsak dan, da skupaj lahko prebiramo Božjo besedo in si vzamemo čas en za drugega. Kajti to verjamem, da to prinese rezultate z Božjo milostjo. Jaz, moja žena Helena in Bog med nama. To je prineslo rezultate, ki se zdaj poznajo. In če otroke danes vprašamo, vidijo spremembo. Iz razburljivih pogovorov v mirnem tonu zdaj. In to še raste. Nikoli ni dolg čas. Vedno in vsak dan je nekaj vznemirljivega. Kajti z Bogom in s partnerjem skupaj, ko sva skupaj v edinosti z Jezusom Kristusom. To gre vse slava njem. Vzemimo si to v srce in hvala, da ste poslušali moje pričevanje. Božja moč naj tu med nami veje, hrepenenje tli globoko v nas.
dajo zdravi. Svoje ljudstvo, pošli svojega duha med nas. Ozdravi naš narod, to deželo. Ozdravi naš narod, izlij duha nad vso Slovenijo. Slutimo, da duh že k nam prihaja, silni val prodira nad zemljo. Nosi milost odpuščanja, molimo, Gospod, obnovi nas. Ozdravi naš narod, to deželo. Ozdravi naš narod, izlij duha nad vso Slovenijo. Ozdravi naš narod, to deželo. Ozdravi naš narod, izlij duha nad vso Slovenijo. Izlij duha nad vso Slovenijo. Sedaj pa vas vabim, da se udobno namestimo, kot to tako lepo pravi v naši začetni špici. Da se sprostimo, pozabimo na vse motnje, neuspehe v preteklem tednu, skrbi, bremena in greh. Ja, greh zna biti velika prepreka med nami in Bogom, med nami in njegovo besedo. Zato molim, da nam ti, Jezus, sedaj odpustiš vsak greh, ki bi bil prepreka, da tvoja beseda ne bi mogla prodreti v naše srce in ga spremeniti. Ja, Gospod, hvala, ker si to že storil na križu. Amen. Sedaj pa zajemimo sapo in se spočimo v Božji prisotnosti. Izvoli, Grega. Kadar se v našem življenju približujemo nekemu velikemu, pomembnejšemu dogodku, se nanj načeloma radi pripravimo. Naprimer, kakšno posebno pomemben rojstni dan, 18 ali 50-letnica, ali pa poroka, intervju za novo službo, prvi zmenek ali prvi polet z letalom. Na vse te različne dogodke, ki nam lahko veliko pomenijo, se radi pripravimo. Ni nam vseeno, kje bomo praznovali rojstni dan, še manj, kje se bomo poročili. Naprej si radi pripravimo, kaj bomo povedali na razgovoru za službo. Ali pa vse prijatelje recimo vprašam, če jih je strah letenja in zakaj. Spomnim se recimo letos poleti, ko sem se pripravljal na zagovor svoje magistrske naloge. Napisal sem si točno, kaj bom povedal, štopal sem se, koliko časa traja moja predstavitev. Nadpovprečno veliko sem molil v teh dneh priprave. Šlo je za pomemben dogodek v mojem življenju in nanj sem želel biti pripravljen. Tudi v našem krščanskem koledarju imamo pomembne dogodke in praznike, za katere verjetno ne želimo, da bi neopaženo šli mimo nas. Zato nam pomaga, da se nanje pripravimo. Ampak upam si trditi, da pogosto nismo najbolj uspešni. Najbolj tipičen primer, ki mi pade na pamet, je verjetno Božič. December je praviloma zelo kaotičen, glasen in lahko tudi naporen mesec.
Že od sredine novembra so povsod reklame z božičkom, trgovine so praznično okrašene, lučke in stojnice v Ljubljani privabijo mnoge obiskovalce. Nakupiti je potrebno darila za družino in prijatelje in kar naenkrat je Božič mimo. Kolikokrat ste si že 25. decembra rekli, joj, ne morem verjeti, da je že Božič. Ali pa sploh se ne počutim, kot da je Božič. Ali pa mogoče dan ali dva po novem letu, ko si vedno mislimo, joj, sploh ne vem, kaj se je dogajalo decembra, vse je šlo tako hitro mimo mene. In na koncu vseh teh misli mogoče sledi še sklep. Naslednje leto si bom pa decembra res vzel več časa za to, da se pripravim na Božič. Ne vem, če je bilo za vas pred tem letošnjim Božičem kaj drugače, ampak mislim, da je zame bilo. V manjši skupinici smo skupaj brali eno knjigo, ki je namenjena prav temu adventnemu času. In ko smo se enkrat na teden srečali na Zoomu in se pogovarjali o tem, kaj smo prebrali, je bila večkrat izrečena misel, joj, letos, ko imam pa dovolj časa in ko lahko skupaj beremo tole knjigo, se mi pa zdi, da bi Bog res bolj razkriva, kaj Božič pomeni in kaj to zame dejansko pomeni. In potem, ko je Božič dejansko prišel, sem se sam res počutil, da zdaj sem pa res pripravljen, da lahko praznujem prihod našega odrešenika na ta svet. Naslednji velik praznik, ki se nam nezadržno približuje, je Velika noč. Velika noč prihaja v enem takem času letos, ko smo po eni strani že precej naveličani vseh teh protikoronskih ukrepov, veliko je panike, strahu, naveličanosti in ne morem se znebiti misli, da za vse nas obstaja nevarnost, da bi nas v tej slabi volji, po drugi strani pa v vznemirjenosti in veselju ob rahljanju ukrepov in možnosti, da končno spet vidimo prijatelje in ob vseh ostalih stvarih, ki se dogajajo, čas povozil in bojim se, da bi Velika noč šla mimo nas rahlo neopaženo. Mogoče sicer ne fizično, ker jaz trdno verjamem in upam in molim, da obstaja ena taka čist mečkena možnost, da bi se mogoče lahko za Veliko noč videli in jo praznovali skupaj v živo. Ampak kaj pa v naših srcih? Bojim se, da bi neopaženo šla mimo nas v naših srcih. Zato, da se to ne bi zgodilo, da bi se kristjani pripravili na ta pomemben, na ta največji krščanski praznik, praznik življenja, praznik zmage nad smrtjo in grehom, je pred Veliko nočjo tradicionalno čas posta. Postni čas traja 40 dni, iz teh dni so izključene nedelje in se je začel to preteklo sredo, na pepelnično sredo. Postni čas traja 40 dni, po vzoru 40 dni, ki jih je Jezus preživel v puščavi. O tem dogodku na Evangeliji po Mateju pravi takole. Tedaj je duh odvedel Jezusa v puščavo, da bi ga hudič skušal. Ko se je postil 40 dni in 40 noči, je postal naposled lačen in pristopil je skušnjavec in mu rekel: Če si Božji sin, reci, naj ti kamni postanejo kruh. On pa je odgovoril: Pisano je, človek naj ne živi samo od kruha, ampak od vsake besede, ki prihaja iz Božjih ust. Tedaj ga je hudič vzel s seboj v sveto mesto in ga postavil vrh templja ter mu rekel: Če si Božji sin, se vrzi dol, kajti pisano je, svojim angelom bo zate zapovedoval in na rokah te bodo nosili, da z nogo ne zadaneš ob kamen. Jezus mu je odgovoril: Pisano je tudi, ne preizkušaj Gospoda svojega Boga. Spet ga je hudič vzel s seboj na zelo visoko goro. Pokazal mu je vsa kraljestva sveta in njihovo slavo, ter mu rekel: Vse to ti bom dal, če padeš pred me in me moliš. Jezus mu je tedaj dejal: Poberi se, Satan, kajti pisano je, Gospoda svojega Boga moli in njemu samemu služi. Tedaj ga je hudič pustil in glej, angeli so pristopili in mu stregli. Jezus je torej 40 dni po svojem krstu in preden je začel javno delovati in oznanjati Božje kraljestvo, preživel v puščavi in se postil. Zdi se, da je bil ta njegov post kot nekakšna priprava na to, kar bo počel naslednjih nekaj let svojega življenja.
In po tem Jezusovem zgledu, torej tudi post pred Veliko nočjo, traja 40 dni. Zdaj pa, da ne bo pomote, nikjer v Svetem pismu ne piše, da se je treba pred Veliko nočjo postiti. Post je sicer omenjen kar nekajkrat v Svetem pismu in sicer ob različnih okoliščinah. Obžalovanju, prošnjah Bogu, kesanju pred Gospodom, odvisno glede na to, kaj so ljudje v življenju, tisti, ki so v Svetem pismu, v danem trenutku doživeli. Jezus, recimo, o postu pravi takole, kot je zapisano v Matejevem evangeliju, v 10. poglavju od 16. do 18. vrstice. Takole pravi: Kadar se postite, se ne držite čemerno, kakor hinavci. Kazijo namreč svoje obraze, da pokažejo ljudem, kako se postijo. Resnično povem vam, dobili so svoje plačilo. Kadar pa se ti postiš, si pomazili glavo in umij obraz. Tako ne boš pokazal ljudem, da se postiš, ampak svojemu očetu, ki je na skrivnem. In tvoj oče, ki vidi na skrivnem, ti bo povrnil. Post torej ni neka obredna navada, ki bi jo mogli nujno upoštevati ob določenem času leta, zato ker tradicija pravi tako. In glede na to, kar sem ravnokar prebral, kar je Jezus rekel, bi si upal trditi, da so Judje ravno kot tradicijo to pogosto počeli in da tudi ljudje pogosto to počnemo. Za post se v postnem času odpovemo nečemu, recimo alkoholu, kakšni hrani, televiziji ali čemu podobnemu in potem jamramo, kako nam je hudo, ker teh stvari nimamo. Ampak smo pa dobri in pridni kristjani, ker se tega držimo, da se med postom pač nečemu odpovemo. Mislim, da ne gre za to. V bistvu nam Jezus v tem odlomku pove, da je post ena zelo, zelo osebna stvar med nami in Bogom. In če jo vzamemo kot tako in se postimo na čast Bogu in ne na čast sebi ali pa drugim, nam bo Bog to povrnil s svojim blagoslovom, kakršenkoli ta že bo. Postni čas pred Veliko nočjo torej ni čas, ki nas hoče prisiliti, da se nečesa postimo, in tudi ni edini čas v letu, ko se lahko postimo. Kdaj se odločimo za post, je med nami in Bogom, ker se postimo z njim in zanj in ne za druge. Je pa postni čas ena taka lepa spodbuda za vse nas, da razmislimo, ali je v času pred Veliko nočjo primerno in mogoče celo potrebno, da s postom ali pa kako drugače svoja srca pripravimo na praznovanje Jezusovega vstajenja in zmage. Zdaj pa še nekaj prav o postu, kot recimo temu neki disciplini omejevanja. V ponedeljek mi je moj telefon, tako kot to zvesto počne vsak ponedeljek, sporočil, koliko časa na dan sem v tem zadnjem tednu povprečno preživel na telefonu. Informacija, ki mi jo moj telefon sporoči, je sestavljena iz dveh podatkov. Najprej mi pove, koliko časa se je čas povečal oziroma zmanjšal glede na prejšnji teden, potem pa še dejanski čas, koliko časa sem bil na telefonu. V ponedeljek je bila ta informacija naslednja. Povprečje se je od prejšnjega tedna zmanjšalo za 18%. Se mi zelo, kako super, veliko manj sem bil na telefonu kot prejšnji teden. In potem naprej, povprečen čas na dan v prejšnjem tednu je bil 5 ur in 21 minut. In me je malo stisnilo, ker se mi zdi to res veliko. Lahko si samo mislite, kaj je bilo en teden prej, ko je bil ta čas 18% višji. Na tej točki sicer ne vem čisto točno, zakaj sem še presenečen, ker je to povprečje vsak teden tako visoko, ampak priznam, da mi je pa ob tem še vedno neprijetno, ker vedno mislim in ugotovim, koliko časa res preživim na telefonu. Seveda mi vedno pride na misel 101 razlog, zakaj je tako, ampak to ne spremeni dejstva. Četrtino dneva preživim na telefonu. Post je v bistvu nekako omejevanje samega sebe oziroma odpovedovanje nečemu. Nečemu, kar je načeloma dobro, ampak se zaradi določenih razlogov odločimo, da se bomo tej dobri stvari odpovedali. Izaija o postu pravi takole. Izaija 58, 6-12. Mar ni to post, kakršnega sem izbral, da odpneš krivične spone in razvežeš vezi jarma, da odpustiš na svobodo zatirane in zlomiš vsak jarem. Mar ni v tem, da daješ lačnemu svoj kruh
in pripelješ uboge brezdomce v hišo, kadar vidiš nagega, da ga oblečeš in se ne potuhneš pred svojim rojakom. Tedaj napoči kakor zarja tvoja luč in tvoje zdravje se bo hitro razcvetelo. Pred teboj bo hodila tvoja pravičnost in Gospodovo veličastvo te bo zbiralo. Tedaj boš klical in Gospod bo odgovoril. Stokal boš in bo rekel, tukaj sem. Če odpraviš jaram iz svoje srede, kazanje s prstom in varljivo govorjenje, če daješ lačnemu, kar imaš sam rad in sitiš revežu grlo, bo vzšla v temi tvoja luč in tvoja temina bo kakor poldan. Gospod te bo vedno vodil in ti sitil dušo v suhih krajih. Okrepil ti bo kosti in postal boš kakor namakan vrt, kakor vodni vrelec, ki mu voda ne usahne. Pozidal boš prastare razvaline, vzpostavil boš temelje prejšnjih rodov, dobil boš ime za zidalec razpok, obnovitelj ulic za prebivanje. Ljudje smo po naravi stvari taki, da se na stvari, predmete, navade precej navežemo. In ko se navežemo na nje, mislimo, da brez njih ne moremo živeti. In lahko so to stvari, ki so same po sebi dobre. Hrana nas ohranja pri življenju. Telefoni in socialna omrežja, če prej ne, smo se sigurno tekom tele epidemije zavedali, kakšen blagoslov so lahko, da smo lahko z drugim v stiku. Hobiji, odnosi, služba in še bi lahko našteval stvari, ki so v svojem bistvu dobre in pripomorejo k boljši, recimo temu, kvaliteti našega življenja. Ampak, a je res, da brez njih ne moremo? Seveda ni res. In zato recimo z enodnevnim postom, odpovedjo eni od teh dobrih stvari in mogoče z molitvijo za kak poseben namen. Naprimer za našo cerkveno stavbo. Ali pa za kakšno osebo, naprimer za našega neverujočega sodelavca, predamo to našo prošnjo, to našo potrebo po tej stvari Bogu. In vsakič, ko pomislimo na to, da bi recimo jedli, če se postimo hrane, se spomnimo na to, da lahko to našo potrebo predamo direktno Bogu in se spomnimo, da On skrbi zame in da je On dovolj. Hkrati je pa v tem primeru ta naša lakota kot še en tak bonus in opomnik za to, da res molimo za tisti namen, ki smo se namenili. Velikokrat se pa tudi zgodi, da prej naštete dobre stvari v naših življenjih zasedejo mesto, ki jim v resnici ni namenjeno. Recimo, ko smo žalostni ali pa nam je težko, gremo v trgovino pa si kupimo celo čokolado pa jo pojemo. Ali pa svoj čas v veliki meri preživimo pred televizijo in v enem letu pogledamo med drugimi stvarmi tudi 11 sezon ene same serije. Problem osamljenosti rešujemo s tem, da veliko časa preživimo na socialnih omrežjih in se na ta način počutimo vključeni v življenja svojih prijateljev. Priznam vam, da ti primeri niso zgolj naključni. Kažejo pa na to, kako pogosto lahko te dobre stvari v našem življenju zasedejo mesto, ki bi moralo pripasti Bogu. Njemu bi morali predati svojo žalost. Njemu bi morali predati svojo osamljenost. A se vam je že kdaj zgodilo, da ste si rekli, danes popoldne bom preživel nekaj časa z Bogom, potem ste pa celo popoldne recimo gledali televizijo. Pa je prišel večer, pa mi je zmanjkalo časa. Zdaj, nikakor ne pravim, da je post rešitev za katerokoli od teh stvari. Ampak mogoče je pa post prvi korak pri tem, da Boga spustimo nazaj na mesto, kjer bi moral biti. In da odstranimo tisto stvar, ki to mesto zaseda. Če grem nazaj na Izaijo in se spomnimo 6. vrstice, ki pravi, mar ni to post, kakršnega sem izbral, da odpneš krivične spone in razvežeš vezi jarma, da odpustiš na svobodo zatirane in zlomiš vsak jarm. Bog nas lahko osvobodi kakršnega koli jarma in kakršnih koli vezi, tistih stvari, na katere smo navezani in za katere mislimo, da brez njih ne bi mogli živeti. Če se odločimo za tak post, bo skušnjava velika. Hudiču seveda nikoli ni všeč, če spoznamo, da Bog za nas ni na prvem mestu in se poskušamo znebiti stvari, ki krhajo naš odnos z Bogom. Ampak v zgodbi o Jezusovem 40-dnevnem postu in hudiču, ki ga je skušal, vidimo, da je Jezus prestal skušnjavo in prestal jo je tako,
da se je hudiču upiral direktno z Božjo besedo. Boga je poklical na pomoč. In verjamem, da lahko take skušnjave tudi mi premagamo, če svoj post predamo Bogu in se skušnjavcu upremo skupaj z njim. V tem postnem času zato vabim vse vas, da si vzamete nekaj časa, da Boga vprašate, kako lahko svoja srca najboljš pripravim na praznovanje velike noči. Bodi si s postom kot takim, ali pa branjem kakšne dobre krščanske knjige, s tem, da več časa posvetim molitvi ali pa branju Svetega pisma. Nekje sem recimo prebral, da če vsak dan berete Sveto pismo 30 minut, lahko v 40 dneh preberete celo Novo zavezo, pa še ostane nekaj časa. Če v post ne štejete nedelj, se 40 dni pred veliko nočjo začne ta torek, tako da imate še vedno čas. Kar se tiče mojega telefona, bom do konca posta pogledal, kje in kdaj ga uporabljam. In takrat, ko to res ni potrebno, ga bom poskušal ne uporabljati in bom poskušal svoj čas zmanjšati iz približno 6 ur na 2 uri. Pridobljen čas pa bom probal nameniti branju, molitvi in ljudem okrog sebe. Če hočete, me lahko na koncu posta vprašate, kako mi je šlo, jaz res molim, da mi bo šlo dobro in da bom Bogu namenil več časa. Za karkoli se odločite, vas spodbujam, da svojo odločitev vedno uskladite z Bogom. Ker samo na ta način bo naša priprava na post res taka, da bodo naša srca na koncu posta v polnosti pripravljena in polna Božjega veselja in polna življenja ob praznovanju velike noči. Vas povabim, da še molimo skupaj. Dragi Bog, hvala ti, ker so v našem življenju različni časi in različne sezone za to, da počnemo različne stvari. In hvala ti za postni čas, ki je pred veliko nočjo, s katerim nas spodbujaš, da se na veliko noč pripravimo. Jaz res molim, da bi v tem postnem času v letu 2021 stremeli k temu, da bo velika noč res eno tako veliko praznovanje v naših srcih in da bi v postnem času uspeli naša srca pripraviti na to praznovanje, na kakršenkoli način že. Prosim, da nam pomagaš, da odpremo svoja srca tebi in da nam ti poveš, na kakšen način želiš, da se pripravimo. In Gospod, nočem imeti lažnih upov, ampak res molim, da če je le možno, da bi veliko noč praznovali skupaj kot velika Božja družina in to v živo, Gospod. Hvala ti za to, da nas blagoslavljaš in za to, da nas vodiš. In to molim v Jezusovem imenu. Amen. Hvala, Grega, za učenje, spodbudo in sporočilo. Razmišljajmo o tej besedi in dovolimo, da bi jo tudi udejanili. Vsem vam želim lep teden in se veselim že naslednje nedelje ob isti uri.